Sicer pa ta razstava govori tudi o letu 69, s katerim je Petovijona povezana preko Tacita, ki v svoji zgodovini poroča o legijskem, o sestanku legijskih poveljnikov po Dunavskih legij, ki so se tukaj sestali. Sestanek teh podonovskih legij je bil v Petovioni, na njem je bil tudi poveljnik legije 7. Mojana iz Kornutuma na Dolonavi, so pa potem podprli v Vespasijane in se tako odpravili proti Italiji. Tam je prišlo do večjih bitk pri Kremoni in Bedrjavku, kjer so zmagali in potem je ta se na Vespasijanova stran prevladala, tako da je potem zavladal Vespasijan, kot je samostojni vladar. Tukaj imamo tudi opeko z žigom legije 13. Gemine, ki je bila v drugi polovici 1. stoletja nameščena na Ptuju. Očitno so izdelovali tudi opeke, poleg tega takrat naj bi bil izgrajen tudi vojaški tabor dokončno, je pa, so pa žigi te legije bili najdeni tudi na opekah, iz katerih je bil zgrajen rimski vodovod od Frama do spodnje Hajdine. Tukaj v tej vitrini je prikazano orožje rimskega legionarja, zada imamo rekonstrukcijo, tamle je pa nožnica budala, a del ličnica čelade, prav tako tudi različni deli z oklepa, z falere, celo del luskastega oklepa je tukaj razne predmeti, zaponke, pasne spone in pa konice pilumov, teh kopij, ki so jih metali, da so se zarezali v ščit, ki ga je potem nasprotnik moral vreči. Tu na tej strani imamo pa opremo konja. Nekaj predmetov se je našlo tudi z opreme konja v razne spone, v deli, večji del sedla, okrasne ploščice z pasov. Vse to je iz 1. stoletja, takrat, ko je bila tukaj, ko je bil tukaj na Petovijoni legijski tabor.